Majstor, a teče kamera? Velenje pod budnim očesom Josipa Broza se je danes na Titovem trgu zbralo 65 ekip, ki so se udarile na drugem turnirju državnega prvenstva v ulični košarki. Gospod, ali je vse v redu? Odlično je, vse v redu. V Velenje smo prišli malo se zajebavati, malo se družiti, videti, kak druge ekipe igrajo. Kot trener, zdajva meni je čim več otrok, bilo kjer mu športu, nije to bitno, zdaj je to košarka. Ob odsotnosti državnih prvakov, ki so odpotovali na svetovno prvenstvo v Francijo, se je pred očmi številnih gledalcev na nož udarilo številni, ki so računali na najvišjo stopničko. Vsaka ekipa je tukaj dobra, moraš igrati maksimalno angažirano čez cel turnir, če ne se ti hitro kaj zalomi. Je luč? Je? Je? Ok? Svet? Danes je naš tretji turnir, bili smo že malo v tujini, pa malo hodimo na okrog, no. Se še malo spoznavamo z igralci. Seveda, tudi druženje je pomembno. Danes sem se prijavil na tekmovanje trojk in sem zmagal. Ure in ure odrekanja, treningi z Maticom Urbacom so se prestovali. To niso bile ure in ure odrekanja, ampak leta in leta, tako da. Čestitke, Mile. A je težek? Ma ni težek, kaj peresce. Pri ulični košarki me najbolj zanima dobra igra. Tudi me zanimajo mladi postavni fanti, predvsem pa bolj moj sin, ko ga tukaj danes navijam zanj. Naslednji trenir definitivno pridemo, ker če ne druga je na morju in če bomo igrali košarko, se še gremo na konec malo kopat. O, voda, majster, a znaš plavat? Ma ne, bom kupil rokavčke. Se vidimo v Piranu. Občutki v Velenju so zelo vroči in zelo napeti. Danes smo videli vrhunske poteze naših mojstrov košarke 3x3. Po razburljivih polfinalnih obračunih sta se v finale uspeli uvrstiti ekipi 3x3 Ljubljana East in 3x3 Kranj. Slednji so se na najboljši možni način odolžili za poraz na prvem turnirju in zmagali sredi Velenja. Ajde skok! Po finalu je, mislim, da je pretehtala našo stran igra po globini naših centrov, malo višjo ekipo imamo kot Ljubljana East in pa da smo na koncu ustavili njihov met za 3 točke. Pridite vsi v Piran, tam je morje, lepe punce in dober basketbol.